skupinama Farming Simulator 2019. Zde ja, neki cajt nisam delo farming video kak tjedin dva, zato ko nisam imao konta, nisam vedel kaj ne naredim. Pa pa na pripravah na stream, ne, neki smo pripravili na stream, glavnim, sem najdu eno fajno mapo. In tako ste že videli, imenuje se Under the Hill 19, torej UTH mapa. In mi jo gremo zdaj špilati. Ok, zdaj modi so ena čist druga stvar, jaz imam full velik tule, zdaj 3/4 modu sploh nucu ne bom. Tak da tole bom lepo preskočil. Ok, tukaj smo zdaj, UTH mapa, tega smo na farmingu 17 prešpilali. Še pa še. Zdaj itak imamo letne čase noter, tako vedno. Zdaj danes bote videli vi sam začetek, če bi radi videli še več na, še več tega kontenta na takih mapih, povejte. Tule je za les prodajati, neverjetnje, ko vse je. Zdaj, mi imamo 600 000 evrov. Za kupit. Zdaj, nucal bomo kombajn obvezno pa vse to. Zdaj grem pogledat sploh, te prvo gremo pogledat nive, ajde gremo, brzinca, uau. Nive, o, vete kako bomo naredili. Spluk, zk, zk tole lepo, a ne bomo mogli pet. Dobre je, tule bomo lahko brez problema takle združili skupaj. Tetele tri nive takle združimo skupaj. Vete kako mi tukaj delamo. Takle, pol tule pač ne bo, pa bo tule. To bomo vse združili skupaj, to že vse vete kako bo, tetele dve bomo skupaj združili. Kar všeč mi je tole, kar všeč mi je tole. Lepo fajne travnki, tako da obvezno bomo kupili kosilnico, ker bomo imeli živali, brez skrbi. Zdaj imamo za pujceke, za kravice je temle, česar mi še nimamo, pa dobro je. Zdaj pa gremo kupovat. Tale univerzal. 320 kojev, tole bomo kupili. Oh, what, bomo kupili, ajde. Za 13 jur je 320 kojev, to bomo obvezno kupili. Vete ko, zdaj nabavil sem si vse, nekaj sem spremenil, tako v originalu sem mislil New Hollandga John Deere, New Hollandga John Deere, ja. Kombajn od New Hollanda kupi, zdaj sem kupil tega od mase, kako je malo večji, pa malo večji header ima. Eno stvar sem še pozabil kupit, plug, sem še pozabil kupit. Jao, pa dobro eno, ej. Ga bomo že šli kupit. Zdaj, temle bom še združil nive, vam bom pokazal moj plan. Bo šel tule, ne bo šel skoli, ni šans, okej. Zgleda, da bo tale mogel kar tekle lepo v zuni ostati, zato ko ni nikjer več pleca. Gremo z univerzalčko. Gremo po plug, pa gremo združit nive. Evo ga, zdaj smo tukaj. Ja, vidite kak plug smo kupili. Zdaj, po mojem bi veliko od vas rekli, ni šans, da tale plug tole, da tale traktor vleče tako velik plug. V bistvu ga bo, pa kar hiter bo šel, ne bo šel niti tako počas. Takle bom združil, pa tamle bom še pol potegnil. Z takle, evo ga. No, da vidimo, kako bo šel. Evo ga, lejte, vidite to, 11, 10. 10 km na uro vleče tale plug. Zdaj je mogo biti 17, pa dobro je. Sem mislim, da je, no. Grem pogledat. 12, no, 12. Ker nucaš 300 kojo, ta univerzal ima pa 320 kojo. Tak da je bo šlo, takle v easy. Mogli bi zdaj do konca priti, iskreno, to gre ful dobro, tako vete, mi zmeri izdržujemo to in odkar sem to ugotovil, jaz zmeri izdržujem nive. Ful pomaga, ful pomaga.
Ajde, gremo još jedan timelapse, danas na riječ. Evo ga, tekle, pa smo fertik. Zdaj, plug dvojne bom šnucu, ampak ga bom vse in hrano, za vsak slučaj. Če se še kaj odločim iz tega, kako nivo narediti. Zdaj, ta mapa mi je všeč, ne, zato ko je tako malo hribovita pa vse te stvari. In upam, da bote tudi vi uživali na njej, ker da sigurno sem, da to ni ta zadnji video, ko ga bom naredil na tej mapi. Ok, tole bomo šele, pa kam sem pa on ga odpeljalo? Kje, ja ti, aja točno, vsi so tule. Zdaj, tule imamo kosilnico, imamo balirko, imamo sip favorita, imamo kosilnico, imamo kombajn, imamo rahlalnik zemlje, imamo sejalnico, imamo plug, pa imamo našega univerzala. To je to, no zdaj, po mojem, če bom imel kdaj krave, jih bom postavil semle nekam približno, tam dojim, da bo dost pleca. Glavnim, nekam semle jih bom postavil, nekom že najdu plec za jih. In pač ja, no se vidite, koliko gre vse to s kravim. Tak da, ne pozabiti lajkat, ne se pozabiti naročiti, če bi radi še kaj več takih video videli. In ja, adio germa gang!